lep pozdrav. Ne bom vas predolgo utrujal, ker smo že vsi utrujeni, vendar dovolite par misli. Marsikaj tega je bilo danes že povedano. Moj namen je preprosto pokazati, da je iz samega temelja človeka izhaja, da je vsaka vzgoja pravzaprav vzgoja v dialogu, kajti človek se vzgaja, odkar pač se spočne na tem svetu, ko pride na svet, ko raste naprej in različni ljudje, predvsem primarni, pa potem tudi vsi sekundarni, imajo pri tem ključno vlogo in seveda vsi ti procesi se razvijajo v dialogu. In mnogi avtori tudi poudarjajo v nasprotju z Darwinom, čeprav tudi pravijo, da Darwin, in tudi sam sem videl nekatera njegova mesta, v katerih on tudi poudarja, kako je sodelovanje tudi v širšem življenjskem svetu pomembno. Mnogi pa danes to zelo izpostavljajo, recimo slovenski prevod knjige Joachima Bauerja, Princip dialoškosti, oziroma kako je princip človečnosti, tudi to izpostavlja. In seveda razumljivo, da je to pravzaprav ključno pri človeku. Da je to ključno pri človeku, pravzaprav je razvidno predvsem iz tega, kjer je človek pri tem obremenjen. Ne bom našteval ne vem kakšnih, recimo to so na primer otroci, ki so rasli pri živalih, to so otroci, ki so doživljali takšne ali drugačna nasilja v primarnem družinskem okviru in pa tudi otroci, ki so to doživljali v širšem družbenem okviru. In mislim, da je to velik problem slovenske družbe. To bi vam rad ilustriral tudi z enim primerom enega povojne žrtve med recimo okoli 30.000, ki so vložili na komisijo vladno za odškodnino, ker so doživeli takšne ali drugačne izključitve ali pa so bili njihovi starši ali pa predvsem očetje umorjeni. Skratka, to kaže, kako pravzaprav to človeka zaznamuje, se pravi, kako se ta dialoškost pravzaprav potem sploh ne more razviti. Najbolj ranljivi seveda, kakor vemo, so pri tem otroci. Takole piše ta žrtev, to je ena gospa, ki pravi takole. Marija je morala zaradi pomanjkanja vsega 1 leto počakati, da sta šla lahko z bratom skupaj v 1. razred. Skupaj sta imela eno knjigo, da je bilo ceneje. Do šole je bilo več kot 6 kilometrov in drugih otrok ni bilo v vasi, razen leto dni starejše Fanike. Pot do šole pa po gozdu za otroka ni bila lahka. Po makadam cesti sta hodila peš v vsakem vremenu in tako velikokrat prišla v šolo premražena in pa umazana od luž in blata. Spomina se, kako sta si z bratom želela priti obuta v šolo, zato si je brat izmislil, da sta si naredila sandale z jermeni, pribitimi žebli na stare podplate čevljev njunih prednikov. Te sandale so ju do dobra oglodale, da sta bila vsa v podplatih krvava. Tudi oblek nista imela, saj ni bilo denarja. Velikokrat sta bila brez domačih nalog, saj v šoli nista hodila redno. Njuna izmučena mati je garala in trpela, otroci pa so ji pomagali, kolikor so le mogli. Očeta ni bilo, le za velika dela so prišli pomagati sosedje in pa sorodniki. Mama je plačevala za svojo balo doto, saj denarja ni bilo, od tem pa tudi ni bilo očetove roke in ljubezni. Pouk so imeli popoldan in dopoldan. Nekega dne sta prišla z bratom zjutraj v šolo, ko so bili zbrani že vsi šolari. Utrujena od poti je šla mimo ravnatelja, ime bom kar spustil, in pozdravila zdravo. Mogoče ne zadosti glasno, kajti zakričal je: "Ponikvar nazaj!"
in šla boš 10-krat nazaj. Bilo je 10 do 15 metrov od ograje pri cesti do šole in morala je glasno ponavljati besedo zdravo pred šolarji in ravnateljem. Žalil in šikaniral je vlagateljico, to se pravi njo, ki je vložila to prošnjo za povrnitev, brata in pokojno sestro, tudi pri malici. Z bratom sta čakala v vrsti, kakor drugi učenci. Ko sta prišla v vrsto, je ravnatelj zakričal: "Ponikvarjeva nazaj, dobila bosta, če bo kaj ostalo." In tako naprej. Pravi, da pravzaprav šola se je na nek način je bila vedno muka in vedno znova je ugotavljala, da je pravzaprav hoditi v šolo muka in trpljenje. Čeprav je dobila tudi enkrat, ko je prišla k neki drugi učiteljici, ta je pa rekla: "Pridi, da boš se vsaj malo ogrela, ker si tako premražena." In mati je, pravi, prišla enkrat tudi na občino, ker je ravnatelj poslal tja, tam pa so ugotovili in rekli: "Uboga reva, saj ne bi bilo treba priti tako daleč." Skratka, hočem povedati s to zgodbo, in teh zgodb je pravzaprav pretresljivo, in ko sem jih bral, se mi je pravzaprav, in ko človek potem še v širšem smislu razmišlja, kakšne posledice je pravzaprav ta nedialog v slovenskem prostoru povzročil, se človek postavlja vprašanje, kako je mogoče te stvari presegati. Seveda so to, torej v šoli, takih primerov je tudi še kar nekaj, seveda so bili tudi drugi primeri, ampak načelno je pa bilo za te ljudi, da je bil pravzaprav vsak dialog onemogočen in s tem seveda tudi vsak razvoj človeškosti, o kateri govorimo. Kar pa hočem s tem povedati, je pa seveda ključni problem danes. Te stvari tlijo po naši podzavesti in zato je to po mojem zelo pomembno in tudi eno izmed odločilnih vprašanj, kako ta dialog nekako uresničiti. Pravzaprav sem bil danes žalosten, ko je predsednik vlade govoril o letu 2015, to je prihodnje leto, ena skupina, iniciativa, ki smo se nekako poimenovali Resnica in sočutje, bomo v tem smislu napravili kar nekaj korakov, da bi nekako ozavestili slovenski prostor s temi zgodbami in s temi žrtvami, zato da bi v nas nekako zraslo sočutje in da bi se s tem tudi prebudil dialog za novo slovensko družbo. Seveda verjamemo, da bo ta proces zelo dolgotrajen in da ne bo rešljiv tudi ne prihodnje leto, ampak mislim, da bi se morali na vseh ravneh prizadevati, da to omogočimo. In pomembno področje tega je seveda tudi naša šola. Pred kratkim mi je rekel starejši mož, pravi, ko govorim te stvari o preteklosti, ki sem jih tudi sam doživljal ali pa slišal, so mi moji vnuki rekli: "To pa ni res." In pravi, v našem prostoru, pravzaprav dokler te resnice ne bomo odkrivali drug drugemu, bomo obremenjeni in bo seveda ta dialog otežen. V čem je pravzaprav problem? Zakaj je dialoška, torej zakaj je vzgoja pedagoška, kakor sem ponaslovil to razmišljanje? Zaradi tega, ker je človek bitje, ki se samo preko priznanja drugega lahko uveljavlja. To je bilo danes že velikokrat izpostavljeno in vsi dobro vemo, da je pravzaprav tam, kjer človek začuti, da ga drugi sprejema, da je drugi del njegovega življenja, takrat se pravzaprav ta dialog spremeni v popolno priznanje drug drugega in vsi smo že doživeli take položaje v človeškem življenju, kjer je pravzaprav v govorici prišlo tako daleč, da smo rekli: "Aha, to je tisto," in smo začutili, da pravzaprav živimo drug z drugim. In mislim, da ste pedagogi doživljali podobne položaje tudi pri vašem pedagoškem delu.
In mislim, da je to tudi pot, na kateri moramo delovati seveda na mikroravneh, ki je pa tudi zelo pomembna na makroravni. Jaz mislim, da tudi mnoge stvari, o katerih smo govorili v našem šolstvu, so posledica tega, da je pravzaprav ta dialog v preteklosti tudi na tem področju, kako seveda na vseh drugih, zamrl. In zato seveda je tudi tako velika težava spreminjanja naše družbe in tudi mnogi problemi, o katerih je bilo danes že govora, v naši družbi po mojem temeljijo predvsem na tem. Sam osebno se zavzemam, da bi takšna pot, ki vodi predvsem najprej v odkrito pogledanje resnici vsakega izmed nas, drugega in tudi v medsebojnem pogovoru nas vseh omogočila novo življenje in seveda s tem bo rešen tudi ta problem, ki ste ga tudi danes že nekateri izpostavili, da je šolska vzgoja pravzaprav sestavni del celotnega družbenega procesa. To ne velja samo za sodobne zgodbe, ampak velja pravzaprav v širšem smislu za celotno družbeno stanje, ki terja našo prisebnost, ki terja tudi našo privrženost resnici in s tem tudi medsebojni empatiji, medsebojnem življenju, kajti ta resnica lahko prihaja na dan samo tako, da poslušamo drug drugega, sicer gre tudi tukaj za neko bodisi manjše ali večje družbeno posiljevanje in seveda to zelo otežkoča vse družbene procese. Zato se sam v tem smislu zavzemam za dialoške metode. Te dialoške metode pa seveda terjajo od nas res prisebne ljudi, zavzete in tudi dovolj pogumne, da odpiramo svoje življenje prihodnosti. Mislim, da je to pa seveda mogoče samo takrat, kadar se človek zaveda, da njegovo življenje ni v tem okviru in tudi to je bilo že danes rečeno, kadar je človek zavezan smrtnosti. V tem smislu pa seveda tudi razumem, da je temeljni sestavni del takšne dialoške drže neka dovolj velika odprtost, ki se pravzaprav niti ne konča pri nas ljudeh, ampak ki išče globlje temelje, na kakršnih koli poteh te temelje že odkrivamo. In seveda, če smo tukaj dovolj prisebni in tudi dovolj dialoški, nam bodo tudi takšne ali drugačne meje, ki se na tem področju postavljajo, to zadevo kvečjemu spodbujale. Zato seveda, kot sem že zjutraj dejal, ne vidim te poti brez neke osebne identitete. Vsak to osebno identiteto ima, ker je dal določeno svojo življenjsko zgodbo skozi, vendar ta osebna identiteta, kadar primerno odraste in tudi kadar se etično dovolj ozavesti, ostaja zato odprta tudi drugim in omogoča, da iščemo cilje, ki smo se jih tudi zastavili z našim prizadevanjem za svetovni etos. Hvala lepa.